pravi, se pelem na zadnji trening pred odhodom v Saudovo Arabijo. Tukaj gremo samo 4, kar bo ekstra zahtevno, imamo dolge šove, dolg šov mislim 20 minut, 25 minut. Gremo pa jaz, Matevž, aka Viva la Mevži, šole pa Debi. Zdaj imamo zadnji trening, pakirane, pa pičemo na Brnik, s kjer letimo v Istanbul, uro pa pol pauze v Istanbulu, pol pa v Saudovo. Še enkrat niste bili usklajene? Just slide. Res za vlog. S treningom smo zaključili, ker je šole zbolel, smo samo odplesali, tako da s Debi pa Mevž se za džabe obuvala šuhe za skaka. Te gremo pa pakirati, ne? Da boš del potovanja. Wow! Pa to je cela škatla pakiranih baterij, vsaka v svoji vrečki. Pa kjeri hudi peki. Ko pa na avion z njime. To je, pa v Saudovo Arabijo, da gremo koji v čuzo za 40 let. Jaz Mevž Debi se zafrkamo, da bi ponadili drese, Men in Blacke, vse živo pa nič ne najdemo v tej štali. 4 bele drese smo najdeli, ja. Vse ostalo, ali je XS za te male, ali ne paše skupaj. Beli dresi so pol rumeni, pol beli. Pol rumene, pol bele, očitno jih ni noben bo prav že zelo dolgo. Tretji tim, ki gre na pot, skoraj nobene stvari ni več tle. Sam še to stari idej. Ostanke so nam pustili, da probamo skombinirati rumeno-bele v rdeče drese. Dobar tek? Da bi slačen? Ne več. Potešen, srečen. Ja, sem tudi srečen. Ti ne? Evo nas, glih, ker smo prišli na letališče. Jo, Mevži, blazince, takole smo jih pakirali. Tule na avion pa gremo, ne? Mevži izpolnjuje Miles and Smiles, ker bo šlo na Japonsko in pa bo ful za džabe leto. No gain, no pain. 77-80. Ja, samo morate vedeti, da imam jaz telefon še v žepu, pa res sem bagi napravljen, pa pasuš s full viz noter. Pišek mali. Karte smo dobili, zvagali smo se, Debi je največja Storija še nismo objavili. Storija še nismo objavili, oziroma ja, malo smo jih že. Šola je že objavil story. Insta story se še delajo, tako da počakati moramo, da gremo, ne? Jaz sem naplatil, tako da gremo. Plačal? Pa pojmo. To je šole do PowerNap z odprtimi očmi. Evo, smo sred leta do Istanbula. V Istanbulu imamo postanka uro pa pol, pa pičimo direkt v Jeddah, Saudi Arabia. Evo, uspešno smo postali v Istanbulu. Šole se že najde svoj najljubši zid, kjer se nobenega ne dotika. Mevž je z nami, Debi je z nami. Ja, to pa v Jeddah. Pristali smo v Saudi Arabiji, ura je po našem času slovenskem 4:20, tukaj je 6:20. Malo smo spali, ne preveč, partilno smo pogledali na avione. Zdaj počakamo blazine, še niso prišle, čakamo na oversize. Gremo tam na gor, ne, probamo ne zaspati. Pa ne smemo preveč snimati številke, ki ne prinesejo dobro. Prišli smo ven z letališča, blazin na žalost nismo dobili in bomo mogli priti iskati naš gostitelj. Temperature niso tukaj visoke, kot smo pričakovali, tudi kar prijetno. Edin malo piha, samo nosim lesek. Fantje, pozdravite. Kaj praviš, Mevži? Da je malo zgodna ura za govorene, pa pozdravljene. Malo zgodna, malo pozna ura. Ja. Ne veze. Ni ta pravo. Avtobus je najbolj razmajan, ampak klima mu pa laufa na -20. To pa zmeri. Po zmeri, te arabce je. Prešti. Zgledal bi tam, ne. Pot je bila zanimiva, ful enega peska, pa ni še končana, ampak glihkar je šofer zapustil naše vozilo. In je rekel, za 1 minuto grem nekam. Gremo vse. Pustil nas je sred ceste. In nas je pustil in klejale pred tole cirkuso,
Ali neki, v glavnem, šofer. Delete this. Infidel, daj. V glavnem, ja, šofer je zapustil avtobus. Je rekel, da prije čez minuto. Ne vemo, je šel moj rad kadit, pit, ne. Jaz mislim, da je šel na švarmo. Na Black Švarmo. Težaven kar ni konc. Prišli smo v naš hotel s 5 zvezdicami. Brez interneta, brez hrane. Praktično smo v enem pastirskem naselju. Vsaj posle so kovinske, da se lahko dobro udariš z glavo. Prišli smo do svojega zajtrka, neke krosantke, rogličke, nek sokec. Soba je tukaj prašna, da se ne upamo dihati. Mene že zavbe. Mi že imaš rdeče oči. V glavnem imamo tudi najnovejšo tehnologijo, tako televizijo. Tekle razočarane sedijo. Ne vem, kam bi šli spat, tu stran. Ja, spat srad, zobom in sušira, vse je problem. Morda je tu naš zadnji post. Ščula je jezak pes. Zdaj smo se odločili, da gremo, vidite, kako se vrata imajo od zadaj. No, tu je naš showplace, tale šotrček. Zdaj gremo pogledat. Zgleda zapuščen. Meni se zdi, da nas malo trolajo, pa mi sploh ne bomo tukaj nastopali. Tu je naš koš menda. Koš zgleda najboljša stvar tukaj. Se v bistvu not ni tukaj švoh v bistvu. Zgleda prav cirkuški šotor. Leti, še kar visok. Tukaj za mano je zid za trampol, kjer ne bi ukrajinska trampol ekipa nastopala. Zgleda kar visok in obetaven. Mislim, da so imeli Ukrajinci težave z vizami, bomo videli, če bojo sploh prišli. Tu je naš prostor za nastopati. Hidravlika, a? Trampoline smo postavili, koš smo tudi že skoraj postavili. Table ne znamo na kož zmontirati, oziroma neke šraube nam falijo. Šraube nam falije. Find the pigeons. Kar sva z Milžem spoznala enega artista, ki ima čez sleve. Zdaj je malo živčen, pa ni najbolj zagreva čez blizu. Simba. Ko je to? Milž je po božu leva. Oh, I didn't feel it. This is Courtney, he's our manager. How do you say hello in Slovenian? Dobar dan. Dobar dan. He arranged my first show out of Slovenia, that was 5 years ago in Abu Dhabi. And he was a breakdancer, b-boy, back in the days. If you like, he'll show you some moves. Oh yeah, I'm gonna show you guys. I'm gonna school you guys how to dance. Yeah, his surname is a name of a fruit and you need to guess which fruit, that's it.